Lepo zdrav iz Kompasove dnevne sobe. Moje ime je Vesna, z mano je pa danes Miha. Živjo Vesna, živjo. Hvala. Živjo. Kako si? Super. Veš, kaj ti bom najprej, te bom postavila eno malo tako nehvaležno vprašanje, mogoče za te čase. A kaj potuješ? Ja, trenutno pa so res potovanja samo od Logatca do Ljubljane. Od mojega doma do službe in nazaj. Ampak je, potujemo. Lahko rečemo, da potujemo. Lahko z optimizmom v bistvu to o tej temi govoriš. To pa absolutno. Prav kmalu bomo šli malo del od Ljubljane. No, super. Kje si pa recimo nazadnje bil tako? Na pravem potovanju? Z letalom recimo? No, zadnjo potovanje, bilo je res krasno, je bilo lansko leto septembra, ko sem odpotoval na čudovit otok Zakynthos. Super. A si potem zada greva tudi danes kar na Zakynthos? Pojdiva. Super. Najprej mogoče našim gostom pojasniva, da Kompas tudi letos seveda bo potoval na Zakynthos. Definitivno. Od začetka junija pa vse do konca septembra bomo s posebnim letalom iz Ljubljane odšli na čudoviti otok Zakynthos. Se pravi odhodi, če se ne motim, so ob torkih, a ne? Tako, vsak torek iz Ljubljane, iz letališča Jožeta Pučnika, gremo. Slabe 2 urce vožnje. Tako, približno 1:50 se vozimo do samega otoka, pridemo na otok in že smo na res fantastičnih počitnicah. O, super, jaz ko me čakam. Smo že tam. Smo že tam. Daj povej, mogoče kakšne osnovne značilnosti za Zakynthos ali pa kako se mogoče razlikuje od kakšnih drugih. Grški otoki so v bistvu vsake ena destinacija zase, a ne? Res je, jaz pravim, da vsak otok, grški otok je svet zase, lahko rečemo. No, in Zakynthos je jonski otok, leži res malo bolj na jugu, že nekako nasproti Peloponeza. Nima nekaj približno dobrih 400 kvadratnih kilometrov majhen otoček, jaz pravim ravno prav veliko otok za enotedenske ali 14-dnevne počitnice. Tako nekje je sever jug 40 km dolžina, medtem ko širina pa je nekje najširše, no, 20 km, dobrih 40 tisoč prebivalcev z glavnim mestom Zakynthos, ki ima približno 10 tisoč prebivalcev. Je pa Vesna zelo raznoliko, tako da prekrasne plaže, veliko zelenja, borovi gozdovi, trte ogromno raste, dobro vino imajo recimo, potem oljčni nasadi, no in danes sem naši Vesni prinesel tudi eno krasno darilo in sicer olivno olje prav iz Zakynthosa. Super. Vesna, se upravičujem, malo sem ga porabil, ampak preostanek je pa vendar le zate. Ja, tako da res raznolik otok, lahko tukaj res omenimo fantastične plaže. Na vzhodni strani je bolj ravninski del, tam imamo dolge peščene plaže, krasno tudi recimo za otroke, za družine. Medtem ko na zahodni in severni strani pa so v bistvu kot nekakšni klifi, no in tam imamo pa res te fantastične zalive, kot je recimo plaža Navadžo, znan Šipvrek recimo, aha, potem imamo razno razne plažice, res jih je tam ogromno, no in tam pa se lahko najamemo rentakar in raziskujemo res ta prečudoviti otok. Je tudi hribovit, najvišji vrh, vrh Jonas je malo višji od 700 metrov, tako da za nas vemo, da Slovenci radi hribolazimo, res krasno za obiskati, gremo lahko tudi malo po hribih. Domačini zelo prijazni, odlična kulinarika, res za vsakega se nekaj najde. No, vse, če se navežem na to, to sem enkrat že pripovedoval, da v bistvu Zakynthos res primeren čisto za vse okuse. Zdaj bi te pa jaz malo tako pozvala, kako bi ti mene recimo prepričal oziroma kaj bi mi predlagal, če bi hotela na Zakynthos s svojo družino, z otroci in pa po drugi strani, kaj bi mi predlagal, če bi želela na Zakynthos s svojimi prijateljicami, ki bi se pa sam zabavale. Najprej povejmo tudi našim gledalkim gledalcem, če so družina, kam se odpravijo na Zakynthos. Zelo pomembna informacija. Zagotovo za družine najbolj primerne turistična središča Kalamaki, Cilivi in pa Argasi. Medtem ko za mlade pa mogoče malo bolj primeren Laganas. No in tam imamo ogromno namestitev, nastanitev, tudi za družine, za večje družine, od hotelčkov, tudi apartmajev imamo seveda tudi pri Kompasu v ponudbi. No in za družine je res rajski otok, lahko rečem. Predvsem prvo kot prvo vedno pomislim, ko vidim otroke, so te dolge peščene plaže, kjer se otroci igrajo, ko smo na plaži, da si predstavljamo, ne, jaz in moja žena lepo in dva otroka, ali mi dva lepo leživa, pijeva lepo pivo grško, medtem ko se otroci delajo potičke in lepo uživajo. In kar je še velika prednost, na te vzhodni strani imamo neke plaže, kjer je zelo plitva voda.
In to je res super za družine, ker se lahko otroci potem zabavajo v vodi. Morje je toplo, brez kakšnih morskih psov in podobno. Vse, kar srečamo, je seveda ta simpatična želvica, ki jo otroci enostavno obožujejo, pa ne samo plišasto, tudi to je eno darilce za te, Vesna. Ampak prave pravcate želve, ki jih imenujemo kareta-kareta, so prav značilne tudi za otok Zakintos, tam tudi gnezdijo in to je zagotovo tudi ena izmed stvari, katera privabi tudi družine. Pa ne samo to, otok je tudi krasen za raziskovanje, imamo res tudi teh ogromno jam, tako imenovane jam, modre jame recimo, ne? Otroci enostavno uživajo, pa ne samo otroci, tudi ostali, ko se z ladico zapeljamo in raziskujemo te jame, to so tudi kakšni izleti z ladico zelo primerni. Hkrati pa je za otroke ogromno teh raznih tematskih parkov, po celem otoku eden je tudi v mestu Cilivi, tako da res raj za družine. Po drugi strani pa, če pogledava za tiste samske ali pa če gremo v paru lepo na Zakintos, pa tudi ogromno stvari za videti in početi. Eno je romantika Zakintosa, apsolutno. Se pravi, tam lepo občudujemo, vedno rečemo sončni zahod, ok, tega imamo povsod, ampak jaz vedno tam pravim za pare ali pa za tiste, ki potujemo sami naokrog, najamemo rentakar, fantastične plaže. Plaže te na zahodu, to so manjši zalivi, kjer lahko najdemo tudi svoj kotiček, tudi v glavni sezoni, na primer. Potem seveda nočno življenje. Mestece Laganas, kjer je tudi ogromno nastanitev in v okolici, imamo tako imenovano disko ulico in tam se od nekje večernih ur pa vse do zgodne jutrnih ur res ogromno zabave. Tako da željni zabave na Zakintosu najdemo res od diskotek, nočni bar in še bi lahko našteval. Hkrati pa tudi za tiste, ki jih zanima mogoče kakšna malo starejša arhitektura, benečanska recimo, ali pa narava, tega je, se pravi, na Zakintosu res ogromno, zelo fotogeničen otok. Super. Pa če te prav razumem, recimo, če si en teden tam na počitnicah in vzameš rentakar, ga dejansko si ga lahko ogledaš. Tako. Jaz sem lansko leto preživel ravno en teden na otoku. No, zadnji dan je bilo kar hudo imeti domov, lahko rečem. Ampak ja, jaz sem vsak dan sem vzel avto in se lepo vozil naokrog, odkrivam nove stvari, predvsem sem šel po teh vasicah in pa plažah. Je pa res, da sem tretji dan našel eno plažo, v katero sem se pa res popolnoma zaljubil, no, potem nekako sem četrti in peti dan šel tudi na to plažo, ker ta plaža me je pa res očarala in ta plaža se nahaja na zahodni strani otoka, kjer najdemo ogromno teh plažih, no, ampak ena mi je bila res najbolj pri srcu. In ja, v enem tednu lahko res veliko, veliko otoških zanimivosti vidimo. Daj mi povej mogoče, glede na to, da vem, da veliko potuješ na različne konce sveta, kaj si pa recimo, a si na Zakintosu kaj tazga ali probal ali doživel, kar mogoče nisi drugi, je bilo to prvič zate v življenju, kaj je značilno, kaj te bo vedno spominjalo na Zakintos? No, v Grči vedno pomislim na uzo, ne smemo ga preveč spiti, če vozimo z avtom okrog, tako da na Zakintosu ga nisem toliko, ker sem res odkrival otok. Ja, zagotovo ima vsaka destinacija, vsaka država, mesto, kraj, ima neko znamenitost, zanimivost, ki ti se res vtisne v spomin. No in na Zakintosu sem imel priložnost plavati z želvami kareta-kareta, ki so sicer zaščitena vrsta, kljub samo pa jih lahko tudi vidimo v naravnem okolju. Mogoče še to za otroke je prav en park, kjer si grejo lahko pogledati te želve kareta-kareta. No, ker sem pač tudi poznam prebivalce Zakintosa, ker tudi sam delam v turizmu in smo nenehno tudi nekako v stikih, me je pa en prijatelj, no, iz Zakintosa, me je zapeljal z njegovim majhnim čovničkom, malo so šla naokrog, se pelja po morju, po ob obali, no in kar naenkrat sva res zagledala ogromno kareto-kareto, no in takrat mi je rekel, Miha, skoči v vodo in plavaj, ne po slovensko, da se razumemo, to se še ni navadil, naš pa je notis, no vseeno pa sem zaplaval tistih nekaj sekund s kareto in zagotovo je to tisto, kar se mi je najbolj vtisnilo v spomin. Zdaj le mi je kar topo pri srcu. Kaj pa kakšna anekdota v stilu, se veš, kaj se zgodi na Zakintosu, stane na Zakintosu? Moram povedati, Vesna. Mislim. Pa dajmo. Jaz verjamem, da boš. Na Zakintosu sem spoznal eno občedno dekle. Iz Grčije, seveda, lokalno prebivalko. Pa ni bila Julija Roberts. Ne, ni bila, dejansko je bila iz Zakintosa. No, tako da smo se lepo spoznala, imela so tudi nekaj večeri. Krasen teden sem z njo preživel, je pa resno, da na koncu le ni bilo te obilne grške poroke. Mogoče ena taka res kratka anekdotica. Super, hvala. So pa ostali lepi spomini.
Prekrasno, prekrasno. Miha, kaj bi pa ti recimo, kaj bi bilo tvoje glavno sporočilo vsem našim gostom, ki trenutno resno razmišljajo, da bi recimo za Quintos bil njihova letošnja poletna počitniška destinacija? Vemo in pravijo, da bo letos tam čudovito. Odlične cene, super popusti. Pokličite naše prodajne svetovalce, ki vam bodo izpolnili sanje, lahko jih pokličete preko telefona, lahko jim pošljete e-mail ali pa preko videoklica in odpravili se bomo na ta prekrasen otok. Super, odlično. Miha, hvala ti, ker si bil danes z nami v Kompasovi dnevni sobi. Najlepša hvala za vabilo, da ne boš pozabila, Vesna, tale želvica, kareta, naj s tabo odplava domov in verjamem, da je boš vzela seboj na ta čudoviti otok. Super, hvala ti, Miha, še enkrat. Hvala tudi tebi. Hvala tudi vam, dragi naši gostje, za današnjo pozornost in lepo vas vabim, da se mi pridružite tudi naslednjo soboto, ko bomo odkrivali nov košček sveta. Se vidimo!